Idi bek, lepa, prosim. Ne grem, ne grem. Prosim te, lepa, idi bek. Sem rekla, da ne grem. Ti idi bek, ti idi bek. Jaz imam direktivo, prosim, če se umakneš. Kako direktivo? Pa kaka je to direktiva? Halo? Čakaj, poslušaj ti meni za malo. Knjižnica gre bek, vmakni se. Ne, ne mogoče. Knjižnice je treba postavljati, pa širiti, ne pa rušiti. Kaj se to pravi? Ti idi bek, ti idi bek. Zadnjič ti rečem, idi bek, jaz bom pelo, ker jaz sem dovolj nor. Okej, okay, jaz tudi. Samo preko mene mrtve, samo preko mene mrtve. Dobro. Okay. Sama si rekla. Peli, ajde. Mater, pa vi ste nori. Jaz da sem nor? Mater, je to ta baba žilava. Kruh ste mi speštali. Zdručko se reče, čuj, pa ne bleži se še enkrat, no. Ja, poglejte. Poglejte, če Maša počakate, vam dam za eno pivo. Počakajte z rušenjem. Za eno? Najmanj dve. Pa še kaj druge, se lahko zmenimo. Dobar je. Pol pa se dve pivi. V redu? Evo, ruko. Ajde, zmenimo. Ja, tu se bo gradil velik blagovni center, nova delovna mesta. Kaj pa te Slovenije gre naprej Srbiji, bo je zdaj tu Mercator. Dupleški šprica, čuj. Ni boljše. Špica. Čuj, pardon, kaj, lahko še enega dobim? Ja, prosim. No. Čuj, sem bolj. Kaj si vedela, da imajo za knjižničarke šole pa to? Nisi vedela, ne? Jaz tudi nisem vedela, ne? Mislim, kaj te učijo, ta mene zanima, veš, ne? Kaj učijo, ne, knjige skenirati pa zlagati gor na police, ali kaj? Pa je, vevla cesta. Mislim, ne, res, pa kužam bolj svoj jezik, ki se mu reče kubis, s dvema s. Mislim, čuj, ko neka sekta se obnaša, gled, jaz mislim, ne? Jaz mislim, da je treba vse do te knjižnice bek, zaradirati gotovo fertik. Kaj ti, nima haska knjižnica, ne? Šta si ga radiš? Koga? Knjižnica, pa knjigo. Pa daj, čuj, da si rekla, da ti čitaš, pa kaj? Da sem zdaj tu neke frajerke štila, ne? Daj, lepo te prosim, ne? Glej, to je treba bek, vse gotovo, ne? Viš kaj, jaz ne razumem, ne? Jaz ne razumem, zakaj je cerkev nehala zažigati knjige, ne? Ker to mi je res dobro šlo. Ja, ne? Evo, daj, ne še ne. Ja. 150 tal. Čuki malo. Pa motor, kaj? Kje bager? Šajze, 20. Čo, prosti, kaj si bil bager tu, ko je bil? To je. Ha? 100 e-gebn. Čuki. I kom tam ne moram vezi. Štutgarta da vo. Čujte, gospod, pardon, se opravičujem. Tu je neki bager bil, kaj ste videli, kam je šel, ki je? Moment. Ena gospa, ki sem ga videl, se peljala, to žnim. Pa ne morem verjeti. Ha? Ki je ukradla. Pa jaz se bom vbil, jaz se grem zdaj vbit. Čuti, kje je moj bager? Skrila sem ga. Pa kje si ti nora mala? Ne bom dovolila, da rušite hram zapisane besede. Pa čakaj, tu nema knjižnice, duplek ne rabi knjižnice, tu bo trgovski center. Ljudje morajo brati. Branje razvija možgane in domišljijo. E pa čakaj, se te berejo, se berajo podnapise pa na televiziji pa internet. Pa to ni isto. Čakaj mala, ko se zdaj ti dereš tu? Ki se to naučila, si v knjigah prečitala, ali kaj? Nema se krega, vele. Nema se mi lepo zmeniti. Vsak ima svoje delo. Daj ti meni bagar nazaj, da jaz zradiram to za skladišče knjig. Eto. Okej, okay, in za koliko pirov se zmeniva, da tega ne bi naredil? Ja, dve gajbi, minimalno. Se pravi, da bi se pustil podkupiti, ne? Že pa kaj te za takega, kaj te ne na parlamenta, gledaš, tako se to danes dela. Ja, no, lej, zadnja šansa. Zdaj ti rečem, jaz grem na niš pritrše, ti pa lepo tu vse sprazni, da ko prijem nazaj, lahko jaz to zaradiram. Dobro? Ne. Pa te moram verjeti, pa kaj si ti normala? Dobro, lej. Če nočeš tega nositi, se lahko zmenima, da vse to prodaš. Koliko bi ti rada reči mi imela za tekoči meter? Prosim. Eno kaj? Jaz poznam dosti intelektualcev, razumeš? Sem v politiki notri, ja. Ljudi imajo to radi, glede, ker knjiga, ne? Recimo, knjiga je lepa dekoracija, ne? To oni kupijo na metre knjig, dajo dnevni sobi na polico gor, pa imaš pol lepo pametno dnevno sobo. Tak to je. Vi ste res nemogoči. Kaj te mora tudi prozi čitati? Veš, naučiti se mora toliko, da zna pot napise na TV obrat, pa kaj po internetu počačkat, pa to je to, ne? Lek, moj mali niti ene knjige ni do konca prečital, pa čuj, čisto nič mu ne fali. Resno ti povem,
Zdaj pa že tote čisto ta male novače v tote knjižnice note, razumeš, ne, tudi mi slika nica mi vabijo pa to, ne. Pa veš, kaj pa se zgodi? Polim pa dajo še izkaznice, ne. Veš, to je, v bistvu, če tako, to je zelo problematično, ne. Ker to je ko v partiji, ne, si knjižico dobo, ne. Si hoto ali pa nisi hoto, si knjižico dobo, ampak čuj, danes nismo več tam. Ni gotovo je s tem, ni več partije danes, ne. Mislim, ki te živijo, ljudi. Jasna, daj eno rundo, še tu. A ja, kličete tam, lej. Pa tote knjige, ne. Pa čuj, daj lepo te, prosim, ove knjige, čuj. Celi kras so nam posekali zaradi totega papira. Argentinski prav gost ima probleme, razumeš, zdaj pa še to ove knjige, ove knjige. Pol so pa tu, pa še umetniki, ne. Umetniki, ja. Nič ne bi delo, lenuharili bi samo, pa po gostinina hodili, pa pili okoli. Pa to te svoje zgodbice pisali, no. Pa čujte, kakve zgodbice, čujte, pa kaj te mene zanima, če je ovi svoj mater za ta, no. Pa kaj te mene briga, v kjero grapo je ovi šel po rože za svojo mater, pa daj, no, lepo te prosim, no. Daj, piši te knjige, ne vem, o Mesiju, o teh zadeva, to mene zanima. Kajde, knjižnica gre v bek in to zato, ker nima haska. Trgovina, ma hosek. Tu je profit! Halo? Jebe, čekaj malo, kaj je to? Nič nisi naredila tako, da se zmenila. Ne morem. Knjižnica je edino, kar še imajo ljudje. Danes nima denarja, da si kupijo knjige, lahko pa pride v knjižnico. Torej, da si knjige sposobijo. Lepo te prosim, ne mi cmizrit, samo ne mi cmizrit, vse si sedol. Prosim te, lepo, vse si sedol, da ti razložim, glej. Sej, knjigorne bomo tudi se zrušili, glej, to je preteklost, veš? Tako telefoni na žico, pa tako kolera, ne? Sej ni tak slabo na borzi, se boš videla, samo ne smeš se pozabiti in to obtočlat, veš? Torej mislite, da bo tudi tisk izginil? Ja, pa seveda, glej, vse bomo tu zdaj imeli na ekranih. Na, obriši se, lepo te prosim, obriši se. No. Dobro. Čuj, tako se se mirno zapati meni, lepo te prosim, pomeni. Bager moj, ki je moj bager? Prav, pa grem po njega. Greš po njega, ja, prosim, lepo, ja. Aha, čuj. Zdaj, sproši, kje si se pa naučila bager voziti? V knjigah vse piše, bimbo. Škoj, jaz bom zdaj lepo vse zažgal, pa bo mir. Gremo. Kjer je prva? Da vidimo. Evo ovo. Kaj je to? Slikovni atlas sveta. Lepo te prosim, čuj. Gremo, čaki. Amazonski progus v Braziliji. O, čuki malo. A to ni argentinski. A amazonski. A viš. To pa zanimivo, zelo dobro. Leka Maja. Pele. Ronaldo. Beckham, pa glej pa oblaka, pa kaj si ti normalo. Glej pa toto moja, pa kaj si ti normalo. Yeah. Čujte, koma sutra, ja, jaz že vem, kaj bom sutra, oziroma jaz že vem, kom danes, vi pa nič ne v te gledali. Pa tote knjižnice, čujte, to je res dobro. Ja, pa mojo, Majo. Moja knjiga, Maja! Ne. To pa, čakaj malo, to pa, zdaj pa treba iti malo pogledati to. Ne, me budite. Ave, dule! Kdo si ti? Jaz sem dupleški Kristus. Kaj pa bi rad od mene? Lej, bit ne bi nehal, lepo te prosim. Pusti me na miru. Dule, knjiga je svet stvar. Knjiga nam daje upanje v lepše in boljše življenje.
Knjižnico je temp, bronje je molitev, bronje je življenje. Dule, drage, ko bomo nehali brod, bomo samo še roboti, živeči v domišljijskem svetu ekranov, žic in plastike. Kaj pa imaš tu pod vojsko karto knjiga, to je svetopismo? Ne, ne, tvoj knjigo, Dule. Takega Kristusa imam jaz rad. Kaj bo to? Dule, nalagam ti sveto dolžnost. Ti boš prerok. Širil boš dobro misel o knjigi, da vrneš Dupleku njegov ponos in sijoj. Duplek bo postal romarski kraj. Kraj čudežov, kjer je knjiga dobila svojo domovinsko pravico pred vsemi sovragi tega sveta. Dupleški Kristus, posvečeno, naj bo tvoje ime, naj vse knjige postanejo svete. Dule. Noj se tvoja pot začne. Sveti Dule. Jo, bo. Kaj je bilo za to? Čakaj, ne, čakaj, kam to nosite? Ne, lepo vas prosim, ne to nosit stran, glede, ne smemo obupat, ne, noben ne sme tu obupat, lepo vas prosim, no, glede, knjige, knjiga je sveta stvar, ja, knjiga nas plemeniti, knjiga nam daje svobodo misli, ja, ljudi moji, glede, mi moramo brat, res, moramo čitat. Jaz sem sveti Dule, ki širi knjižni evangelij. Ljudi moji, zbrani tu. Knjiga je sveta stvar. Knjiga je edina, kaj nas brani pred neumnostjo. Resno, knjiga je sveta stvar. Knjiga je sveta stvar, gospa, vete. Knjiga nas prosvetljuje, vete. Mi moramo čitati, dosti moramo čitati, vete. Se zavedate tega, ker knjiga je edina stvar, ki nas ščiti pred idiotizmom. Dečica! Vete, jaz sem sveti Dule in širim knjižni evangelij. Glejte knjige, čitate kaj. Glejte knjiga. Knjiga je sveta stvar. In knjiga je edino, kaj nas ščiti pred neumnostjo. Glejte, še Bog nam to govori. Čujete? Isto je potrdil moje besede, tako da, lejte, dečica, morate brat, čim več čitajte. Obljubite mi. Mi obljubite? Jo. Super, samo čitajte, ste vpisani vsi v knjižnico? Jo. Super, lepo, lepo, čim več v knjižnico, pa čim več čitati. Lepo bodite, vas blagoslavljam, imate moj blagoslov.